škole. Ne? Ja, ok. Zdaj pa mogoče, da začnemo. Torej, najlepša hvala vsem, ki ste prišli na tole predavanje. Zdaj, kot sem že, ko smo se prej s kolegom Vaupetičem pogovarjala, torej, nekako, ko smo začeli s temi predavanji, je bila ob 6. v bistvu čista tema, ne, januarja, pa februarja, pa marca, zdaj pa nekako že prav tak svetu, še vedno svetu dan, no, ampak po drugi strani pa tako zelo optimistično, ne, vse skupaj. Torej, da začnemo, ne, torej, kolega profesorja Aleša Vaupetiča najbrž ni potrebe posebej predstavljati. Tisti, ki se zanimate za matematiko ali pa ste šli skozi našo fakulteto, ga nedvomno poznate. Tisti, ki vas pa matematika zanima in boste, upam, da prišli na našo fakulteto, ga boste pa tudi spoznali. No, zdaj danes bo govoril o tako imenovanem Eulerjevem problemu 36 častnikov. Zdaj, morda, ne, torej takole, ko sem tole začel gledati, morda bo pa to kakšna pomoč, preko, če bo kakšen, bi rekel, projekt z Natom padel zaradi tega, ali če bomo ta projekt lahko nekako uveljavili. Rad bi pa prepustil besedo Alešu, prosim. Najlepša hvala. Ja, danes bi predstavil tale zanimiv problem. Torej, to je problem, s katerim je začel Euler svoj članek, ki je objavil leta 1782, tukaj imate prvo stran, ne, in govori, oziroma problem takole glasi: imamo 36 častnikov iz 6 različnih regimentov in v vsakem regimentu, ne, so častniki različnih činov, 36 činov, in zdaj bi radi naredili formacijo 6×6, tako da bi v vsaki vrsti in vsaki koloni stal natanko en častnik vsakega regimenta in natanko en častnik vsakega čina. Takole probamo malo skitirati, ne, imamo tukaj teh 36 naših častnikov, zdaj, da jih bomo ločili, ne, po regimentih, ne, dajmo vsakemu regimentu, ne, svojo barvo hlač, ne, in da bomo tudi častnike, torej po činu ločili, ne, dajmo še vsakemu činu svojo barvo majice. Ne, in tako dobimo 36 različno oblečenih častnikov in zdaj jih moramo, ne, glede na zgornji problem razporediti, ne, spet v tako tabelo 6×6. In zdaj, ko to malo probavamo, ne, da razporediti, ne, vidimo, da smo ves čas v nekih težavah, ne, nekako se zalomi vsakič znova, ne, proti koncu seveda, katere častnike nekako na svoje mesta pošiljamo. Zdaj, v svojem članku je tudi Euler en poskus nekako narisal, nekako takole izgleda. Če malo preverite, vidite, da v vsaki vrsti, v vsakem stolpcu, ne, se vsaka barva hlače, vsake barve majice samo enkrat pojavi, ne, tako da izgleda, kot da je tole zelo v redu, ne. Ampak če malo bolj natančno pogledamo, vidimo, da imamo dva para, ne, častnikov, ki sta pa enako oblečena, kar pomeni, da nisem jaz tisti 36 razporedil, ne, ampak sem v bistvu začel barvati tele majice pa hlače, ne, tako da sem vsako kolono, vsako vrsto po eno barvo dal in potem na koncu seveda se mi tole zelo. Ne. In kakorkoli človek tole proba, vedno je kakšna težava. Ne. Tako da se mogoče, ne, kakor se tudi Euler vprašal, ne, a se pa morda da za kakšen drug n, ne, torej za kakšno drugo formacijo takole spravi častnike v takle kvadrat. Ne. Ne, seveda probamo za manjše n-je, ne, zdaj, zdaj, če je pri 6×6 ni šlo, ne, probamo vsaj za 5×5, pa tako, pa še manj, ne. Zdaj, pri 2×2 hiter vidimo, da ne gre. Ne. Tako zelo malo možnosti imamo, ne, torej 2×2 formacije gotovo ne moramo spraviti, ampak 3×3 nimamo nobenih težav. Tako zelo hiter tole človek pobarva, tele majice pa hlače, ne, pri 4×4 tudi nobenih težav nimamo, pri 5×5 nobenih težav. Ne. Tako zelo hiter tole uspemo pobarviti. Pa ne samo to, če nekaj več se nam tukaj pri formaciji 4×4 pa 5×5 zgodi. Ne, če pogledate tukaj po diagonali, torej tale diagonala pa tale, da se v obeh diagonalah, ne, barva hlač in barva majice ne ponovi. Prav tako pri tej formaciji 5×5. Ne. Torej ne samo, da uspemo, ne, tisto rešiti, ker pri 6×6 nismo uspeli, še malo več lahko zraven, ne, dodamo. Zdaj, pri 3×3 to ne gre, ne, lahko doma poskuste, ne, torej pri 3×3 obstaja formacija, ki bi se tudi po diagonalah nekako lepo razlikovali, torej, da bi se teli častniki oziroma možički nekako razlikovali po majicah pa po hlačah. Ne. Pa ne samo to, ne, torej tukaj pri 4×4 pa pri 5×5, ne, lahko tem častnikom damo tudi klobuke gor, ne, različnih barv. Vse, tako sem naredil, ne, da v vsakem stolpcu in vsaki vrstici, ne, je
sta vedno klobuka različnih barv, ne, torej same različne barve dobimo. Seveda se te časniki zdaj razlikujejo, vse se so razlikovali že po majicah pa po hlačah. Ne. Ampak celo več, ne, torej bolj se razlikujejo, recimo, da mi časnike vidimo samo od pasa na vzgor, ne. Recimo, da hlač ne vidimo. Ne. In vidimo tako, če pogledamo, ne, da dobimo, ne, vse različno oblečene. Torej, časnike zdaj tukaj razlikujemo samo po kapah in po majicah. In enako, ne, samo po kapah in po hlačah. Ne. Se pravi, pri problemu 6x6, ne, smo imeli težavo, sploh nismo znali, ne, pobarvati oziroma obleči te časnike, kle pa lahko damo 3 kose oblečila, ne, pa po, glede na 2 kosa, ne, znamo ločati katerakoli 2 časnika. In seveda, kle pa 5x5, ne, lahko celo še obujamo, ne, te časnike, ne, torej še 1 kos oblečila gor damo in ne bom zdaj pokazal, ne, torej katerakoli 2 kosa oblečila se vi zamislite, ne, pa pogledate 2 časnika, se gotov razlikujeta, ne, po barvah, ne, torej kapa čevlji, kapa hlače, kako. No, pa bi se mi zdaj probali malo pogledati, ne, zakaj pri teh nižjih primerih, pa tudi pa pri višjih, ne, se bo kar hitro dal konstruirati take formacije, ne, pri 6x6 pa nekako nišlo. Zdaj, da bomo lažje tole obravnavali, ne, bomo seveda namesto barv, ne, uporabljali številke, nekako lažje bo potem tole spremljati, ne, se pravi, namesto takele formacije, ne, z barvom pa s hlačem, ne, bi jaz naredil tako tabelco, barve bi v številču, jaz bom ponovno številču od nič naprej, torej nič ena in tako naprej, odvisem, koliko velika formacija je, ne. Zdaj, prva številka element pomeni barvo hlač, ne, in druga številka pomeni barvo majce, vrstni red številke je seveda zelo pomemben, ne, torej zelo pomemben, ne smemo zamenjati, ne, ker potem bo, ne, to drugačna formacija prišla. Zdaj, Oler, da ni imel težav s tem, na katerem mestu se številka nahaja, je na mesto številko uporabljal grške pa latinske črke, nekaj tazga le on pisal, ne, recimo, da je latinske črke uporabljal za barvo hlač, ne, in grške črke za barvo majc, ne, in zato, ne, ker je on uporabljal grške pa latinske črke, zdaj takim formacijam oziroma takim kvadratom, ne, imenujemo, jim rečemo grško-latinski kvadrat, ne. Torej, grško-latinski ali pa Eulerjev kvadrat reda N je tabela velikosti N krat N, tako da vsako polje vpišemo par 2 števil. Ne? In za ta števila, ne, velja sledeče, sprav lahko zbiramo samo števila med nič pa N minus 1. Potem seveda nobena 2 para v tabeli ne smeta biti enaka, ne? Torej same različne pare moramo imeti. Ne? In pa tale pogoj pravi, da v vsaki vrstici so vse prve številke različne in vse druge številke so med sabo različne in enako velja tudi za stolpe. Ne? Torej vse prve številke v vsakem stolpcu so različne in vse druge številke v vsakem stolpcu so tudi različne. Ne? To je zdaj grško-latinski kvadrat. Ne? Seveda na mesto številko od nič do ne minus ena, lahko kot druge uporabljate od ena do n, ali pa črke, ne, kot je to delal Euler. Ne? No, pa ti pogledamo, ne, a znamo mi zdaj, ne, konstruirati, ne, kakšen kvadrat, ne. Zdaj, kajle bom enega narisil, zelo hiter ga nekako uspem konstruirati, ne, velikosti je 7x7. Če si malo pogledamo, kako sem jaz tele številke, oziroma pare številek napisal, do prvi stolpec sem dal vse pare takole po vrsti, ne, kam ta obe številki enaki, nič, nič, ena, ena, dva, dva in tako naprej. Pa če si pogledam recimo tole vrstico, ki se začne z 2, 2, kaj sem potem desno naredil, ne? Prvo številko, nekaj na 2, pa sem napisal 3, torej eno sem prištel, pa spet sem eno prištel, pa spet eno prištel in 6. Zdaj, ko bi moral 7 napisati, ne, pa želim samo številke od nič do 6, ne? Pač grem spet na začetek, torej vzamem ničlo pa 1, ne? Torej nekako delam po modulu 7 tukaj, ne? Se pravi, samo ostanke, ki mi pridejo predeljeno številko 7, ne, nekako odpišem, ne, torej čim pridem 7 ali več, 7, ko odštevam. Ne. Pa delam z drugo številko, ne, kaj imam 2, pol 1 odštevam, dobim 1, pa spet 1 odštevam. Zdaj, kaj bi tudi želel 1 odštev, torej minus 1, pa ker padam pod ničlo, prištevam 7, ne, da bom spet dobil odstank predeljeno števila 7, ne, pa kaj spesko napišem, pa spet 1 odštevam, pa 1 odštevam, pa 1 odštevam. Torej, zelo, zelo hiter, ne, nekako uspem konstruirati en takle grško-latinski kvadrat reda 7x7, ne, nobenih težav nisem. To lahko tole formulo napišem, a ne, torej, sem takole zelo kompaktno, ne, torej i plus i minus 2, pa i minus i se nahaja v vrtici, pa v jetnem stolpcu, torej tole motno pomeni, ne, torej slučajno številka, ta prva pride
sedem ali več, pol sedem, ko odštejem, ne, in ta druga številka pride negativna, pol sedem, ko prištejem, tako da sem res v tistem rangu, ko želim. Ne. No, pa si rečem, ja, super, ne, zakaj pa ne bi jaz tole probal še pri formaciji 6x6, ne, kaj se mi pa lahko tam zalomi, ne, sej, če bom šel takole po vrsticah, ne, to konstrukcijo, gotovo bom v vsaki vrstici, v vsakem stolpcu, na prvih mestih, pa drugih dobil same različne številke, ne, ne more se mi zdaj pojaviti ista številka vrstici po stolpcu, ne, in to tole kaj naredim. Hiter vidim, kakšna država se mi pojavi, ne, torej, kaj da seveda sem štartil z nič, ampak potem, ko sem tole formulo porabil, se mi nič tukaj ne pojavi, tale par. Ne. Se pravi, res je, da sem jaz dobil, ne, takole v tem stolpcu same različne prve številke, pa same različne druge številke, ampak en par, ne, se mi pojavi, ker sem ga že nekako prej napisal. Ne. In to ni edini par, ne, takih je zelo veliko, recimo, kaj da imate nič štiri in tudi tukaj imate nič štiri, torej takih parov je ogromno, ne, ko se mi pojavi. Se pravi, neka težava se pojavi, ne, pa dajmo pogledati, a je bila to ravno številka 7 tista, ne, specifična, da se mi to išlo, a se mi bo takle konstrukcija išla tudi pri kakšni drugi številki. Ne. Zdaj, če pogledamo, ne, kdaj bom dobil, ne, s to mojo konstrukcijo dva enaka para v tabeli, ne, se pravi, kdaj bo recimo v iti pa jeti vrstiti, ne, takle številka, enaka številki v kati vrstiti pa letem stolcu, ne. Seveda gledam tele po modulu, no, ne, to tako oznako imam, ne, se pravi, seveda številke sta mi lahko različni, ne, ampak potem, kaj bom spravil na intervalu od nič do, ne, šest, ne, se mi morata pa ujemati. Ok, zdaj, kaj pogledam prvi dve te številke, ne, dobro, kaj imam minus dva pa minus dva, to seveda lahko nekako pokrajšam in vidim, da vsota ija pa joja mora biti enaka vsoti kaja pa loja in enako razlika ija pa joja mora biti enaka razliki kaja pa loja. Ne, in zdaj, kaj te dve enačbe enkrat odštojam, pa enkrat odštojam, vidim, da mora biti 2i enako 2k. In seveda, kaj, če bi bil n enako 6, ne, sem v težavah. Ne, zakaj sem v težavah? Ker na mesto tega i-ja recimo lahko pišem 3, pa imam 2k3 je 6. Ne, to je zdaj potem moj modularni, ne, aritmetik pride nič, kaj moram odšteti, ne, da padam na interval med nič pa 5. In na mesto, kaj lahko pišem 6, pa ne, in 2k6 pride 12, to je tudi nič. Ne, se pravi, dobim dve različni številki, ipak ne dobim isto vrednost, ne, in tam nekako isto lahko to nekako poračunam. Ne. Se pravi, če bo nasodo število, sem tukaj v težavah, ne, se mi nekako zalomi, ne, torej vedno bom dobil vsaj en par oziroma dobil bi kar velik, ne, teh parov, ki se mi večkrat pojavijo v tabeli. Ne. Ampak če je pa naliho število, potem se pa da pokazati, še kar enostavno videti, da tisto dvojko lahko pokrajšamo, ne, in bomo dobili, ne, da je samo, ne, da torej nikoli ne bomo dobili dva enaka para, ne, v naši tabeli. Torej, za lihe rede, ne, je zelo enostavno definirati tele grško-latinske kvadrate. Ne bote rekli, dobro, zakaj sem sam tele skakal za eno tele, ne, se pravi, zakaj pa če bi tele za drugo številko skakal pa nazdol, ne. Torej, lahko probate, ne, in vedno se prisodi številka tole zalomi. Torej, tale konstrukcija, ne, tudi če ne skačem sam za eno ali pa za kakšno drugo številko skačem, se bom vedno nekje, ne, zataknil, ne, torej nekje bo prišla v isti par, ne, kot je na začetku bil, ne, tako da tole nekako se mi ne izide. Zdaj, Euler je vseeno uspel, ne, konstruirati tudi grško-latinski kvadrat reda 4, ne, tako, kot smo ga videli tam na začetku, ne, pa ne samo za 4, tudi za 8, 12 in tako naprej, ne, torej vse večkratnike števila 4, ne. Ni bilo toliko težko, to je še kar hiter uspel nekako konstruirati, ne. Nikakor pa ni uspel konstruirati, ne, reda 6, pa reda 10, ne, 14, 18, 22 in tako naprej. Ne, ne, in je postavil domnevo, ne, ta grško-latinski kvadrat reda n natanko tedaj, ne, ko n ni take oblike, ki sem jih zdaj našteval. Ne, torej za dvojko smo, upam, da premiselni, ne, ki je zelo enostavno, za šestko, za desetko, 14 in tako naprej. Zdaj, seveda, Euler ni tele domneve kar tako, ne, zelo na brzino postavil. Ne. On je res tole dobro analiziral. Ne. Če pogledati tist njegov članek, ko sem ga tam prvo stran pokazal, to je dolg 100 strani. Ne. Torej, res je veliko stvari preveril. Zdaj, kako se je on tega lotil? Ne. Vsakmu grško-latinskemu kvadratu pripadata dva latinska kvadrata. Ne. Zdaj, latinski kvadrat, to je nekaj podobnega kot grško-latinski, torej velikosti n krat n, samo da na mesto parov pišete samo eno številko, od nič pa do na minus ena. Ne? In v vsaki vrstici pa v vsakem stolpcu morate imeti sami različne številke.
Zdaj, zelo hitro, ne, vidite, kako iz tazga grško-latinskega kvadrata dobite latinski, vzamete samo prve številke, ne, od para, ne, seveda takoj dobite latinski kvadrat in vzamete samo druge številke tazga para, pa spet dobite takle latinski kvadrat. Ne. Zdaj, seveda, ne, upam, da ste ugonili, ne, latinski se imenuje, zato, ker zdaj pa rabimo samo latinske črke, to je samo en tip črk, ne, pa je potem, ne, to zdaj latinski kvadrat. Zdaj, v drugo smer seveda ne gre, a ne, torej, če bi jaz vzel dva latinska kvadrata, ne, pa jih združil, ne, se mi lahko zalomi, ne, tako, ker se mi je prej zalomil pa tisti moji konstrukciji za 6x6, ne, ker bom združil, ne, se mi eni pari lahko pojavijo, ne, torej obratno, ne, če kar dva vzamem, ne bom dobil grško-latinskega kvadrata, ne. Če pa slučajno dobim, rečem, da sta taka latinska kvadrata pravokotna med sabo, ne, torej dva pravokotna, ne, mi tvorta potem grško latinski kvadrat, ne. Zdaj, Euler je konstruiral veliko družin teh latinskih kvadratov in nekako probal skupaj dati, ne, in nikoli se pri teh številih 60 nista nekako tako skupaj pojela, da bi bila kvadrata pravokotna, ne. Zdaj boste rekli, dobro, koliko teh latinskih kvadratov pa on preveril, ne, v bistvu jih je zelo, zelo veliko, ne, vse tiste možnosti, ki sem rekel, ne, da je preskakval za različna števila, pa še nekaj take zasuke je delal, ne, če pogledate, ampak teh latinskih kvadratov je zelo, zelo veliko, ne, torej reda 6 jih je več kot 800 milijonov, ne. Torej, zdaj tole preveriti, ne, je še kar težko, sploh si zamislite, včas, ko ni bilo računalnika, vse nekako to na roko preveriti, ne, je kar veliko dela, ne, to je tako skoraj nemogoče, ne. Ne, zdaj malo si poglejmo zgodovino dokazovanja tele Eulerjeve domneve. Ne. Zdaj, seveda, rekel sem že, da je Euler to domnevo postavil leta 1782. In potem se dolg ni zgodil. Ne. Dolg se nič ni zgodil, ne, več kot 100 let, ko je francoski matematik Thury dokazal tole domnevo, da nimate grško-latinskega kvadrata reda 6. Ne, samo za 6, ko vam to gledal. Zdaj, članek je dolg nekako ne dobrih 30 strani, in ni neke globoke vsebine noter, ne, kar je Thury naredil nekako teh 800 milijonov, ne, primerov nekako reduciral na dobi 4000, ne, in jih je nekako nekaj velikih družin skupaj dal in za vsako družino zares posebej preveril, ne, da nekako da morate skupaj dati, ne, grško-latinskega kvadrata. To je tudi taka metoda, ne, ki jo tako rekoč ni možno pol posplošiti na kvadrate reda 10, kaj šele na 14 in tako naprej. Ne. Torej, to je tukaj leva ta zgodba zaključena, nekako se ni videl več naprej, kaj bi človek naredil s tem takim tipom dokazal. Ne. In potem smo morali skor 60 let še počakati, ker sta se pojavila dva indijska matematika, ki sta pa uspela konstruirati grško-latinski kvadrat reda 22, kar pomeni, da Eulerjeva domneva ni bila prava. Ne. In takoj zatem je ameriški matematik konstruiral grško-latinski kvadrat reda 10, in potem so te trije skupaj stopili, ne, in so takoj konstruirali vse možne grško-latinske kvadrate, torej grško-latinske kvadrate z vsem preostale možne rede, ne, torej 10, 14, 18, 22 in tako naprej, ne, kar pomeni, ne, da zares, ne, nimamo grško-latinskega kvadrata samo reda 2 in reda 6, ne, za vse ostale rede pa imamo. Sam očitno je malo bolj težko tole konstruirati. Pri tejle zgodovini bi samo še tole omenil, ne, da dobrih 200 let, ne, po tele Eulerjevi domnevi je kanadski matematik Stinson, ne, dokazal neobstoj tega grško-latinskega kvadrata reda 6 v članku na samo 4 strani. Ne, torej, med tem, ko so matematiki probali razumeti, ne, pa dokazali tole Eulerjevo domnevo, so razvili razno razne tele teorije matematične, ne, tako velik, ne, dobre matematike, kaj le vam prišlo iz tele Eulerjeve domneve, in potem, ko imate, ne, razne teorije, potem je lažje recimo kakšne stvari dokazati, ne, in tam iz ene, ne, teorije modelirane, ne, tam je Stinson na 4 stranih uspel dokazati, ne, da tegale grško-latinskega kvadrata reda 6 nima. Ne. Zdaj, jaz seveda nisem mislil, ne, tegale dokaza predstaviti, ne, ker bi vam tele predstavil, ne, v prestanku mojega tegale, moje te predstavitve Eulerjevega problema, bi vam rad povedal nekaj teorij matematik oziroma nekaj, kar so matematiki odkrili med tem, ko so se nekako spopadali s tem Eulerjevim problemom. Ne.
Začel bi seveda kar z Eulerjem, ne, če nekdo opazil naslov članka, pa malo recimo francosko razume, ne, tam v naslovu se je pojavila besedna zveza magični kvadrat in on je res tele grško-latinske kvadrate študiral zred magičnih kvadratov. Kako je zdaj do teh magičnih kvadratov prišel? Ne? Če si mi zdaj pogledamo en grško-latinski kvadrat reda 10, ne? Torej imamo tukaj le 100 parov števk, ne? Zdaj, če jaz odstranam tele oklepaje pa vejce, dobim seveda 100 števil in vsa števila so različna, ker sem štartal z grško-latinskim kvadratom. Torej dobim vsa števila od nič pa do 99. Zdaj, če pogledam, kaj so vsote teh števil po vrsticah pa po stolpcih, vidim, ne, da je vsota vedno ista. Kaj je vedno ista? Zato, ker ko pogledam vse enice v vsaki vrstici ali pa stolpcu, ne, moram dobiti seveda vse različne enice od nič pa do 9, ne, zato, ker je bil to grško-latinski kvadrat. In tudi vse desetice so med sabo različne, ker pomeni, da moram se šteti vse številke od nič pa do 9, pa še pol plus 10, 20, 30 do 90 in vedno dobim 495. Ne? Se pravi, to je zdaj skoraj magični kvadrat, ne? Torej do magičnega kvadrata mu samo še manjkata vsoti po obeh diagonalah. Zdaj, jaz sem takle kvadrat zbral, da po tej diagonali ne, tudi dobim vsoto 495, ki kar vidim, ne? Ker imam spet same različne enice, pa same različne desetice. Zdaj v to smer pa nekaj na koncu, vidite, imam dve štirke za desetice, ne, tako da v to smer nekako ne morem ne, sklepati, da bi vsota 495 prišla, tudi ne tije, ne, ampak morda bi se pa vse kdaj pa kdaj zgodil. Ne. Kljub temu, da nimamo samih različnih desetic pa samih različnih enic, se nam lahko zgodijo, ne, da se nam tole sešteje ravno v isto številko kot prej. Zdaj, klede, ko sem tale semi magični kvadrat, pa magični kvadrat konstruiral, ne, sem seveda bistveno uporabil, ne, da imam velikosti 10x10. Ne. Kaj pa, če nimam velikosti 10x10? Recimo, da imam nekega manjšega, recimo 5x5. Ne. Seveda še vedno lahko odstranim oklepaje pa vejce, dobim same različne številke, samo ne dobim ne, številke po vrst, ne dobim številke od nič do 24, ne, ali pa od 1 do 25, ker zahtevamo pri magičnem kvadratu, ne, da uporabimo vse številke po vrsti. Ne. Ampak dobim pa vse ne, dvomestne in enomestne številke, ki sem jih uspel zapisati samo s števkami od nič pa do 4. To so pa ravno vsa števila, s katerimi ne, nekako operiram pri zapisu števil v petiškem sistemu. Ne. Pri petiški sistem ne uporabljate samo števke od nič do 5, do 4, pardon, ne. In zdaj, kaj to pomeni, ne, če imam takole dve številki x pa y, ne, zdaj na prvem mestu nimam več desetic, ampak imam kaj petice, ne, torej imam raz 5 pomnožiti x, ne, enice pa pač ostanejo primer. Ne, torej vsakmo takmo paru x, y, predim 5x plus y. Zdaj, da bom še res zadostil temu, da bom imel številke od 1 pa do 25, ne, bi recimo temu izrazu še enko prihtel in ko to naredim, ne, dobim tukaj vsa števila od 1 do 25, in seveda vsota ne, po vrsticah in stolpcih je zagotovo enaka. Ne. Zdaj sem klele ne, imel same različne, ne, torej tole bih seštel kar v petiškem sistemu in potem tisto vsoto pravilno pretvoril za tukaj. Ne. In ker sem klele tudi po diagonalah, pravilno zbravo, ne, torej klele se mi vse petice, ne, se mi razlikujejo, po te enice se mi razlikujejo, prav tako po te diagonali, ker pomeni, da tale stvar tukaj je za res magični kvadrat. Ne. Torej, na ta način ne, lahko konstruiramo ne, goro teh magičnih kvadratov. Ne. Zdaj, samo to bi pozoril, da drugo smer pa ne gre. Ne. Torej, če bi imeli mi ne, magični kvadrat, ne, pa ga samo drugo, ne, torej obratno, ne, tole konstrukcijo pretvorili v grško-latinski kvadrat, oziroma probali, ne, se nam lahko zelo mogoče ne dobimo ne, grško-latinskega kvadrata, to zelo hitro vidimo, če se recimo pogledamo na primeru najbolj znanega morda ne, tega magičnega kvadrata, zdaj morda se zelo slabo vidi, ne, torej tlele gor se na tej sliki pojavi. To je delo nizozemskega slikarja Albrechta Dürerja. Ne, bom jaz tole slik še enkrat ne, tih kvadrat narisal, tole gor. Zdaj, ne, moram v drugo smer nekako tole konstrukcijo narediti, ker pomeni, da številki najprej obštejem ena, in zdaj, ker imam
tole magični kvadrat velikosti 4×4, bi rad tole številko zapisal v štiriškem sistemu. Ne? Torej, to da naredim tako, da seveda to delim 4. Torej, A mi zdaj predstavlja prvo števko ne, v štiriškem zapisu, torej, koliko štirice, in kar mi ostane, ne, so tiste zadnje števka, torej enice. Ne? Torej, številki x, y tukaj, ne? Zdaj, če imam tukaj eno mestno številko, seveda si mislim nič od spredaj, sedim par A, B na takle način. In ko to naredim, že v prvi vrstici vidim, da se mi je nekaj zlomilo, ne? Ker se mi pojavi 2×3 na prvem mestu in 2×0. Seveda, ko jaz se štejem tele prve števke, dobim 3 plus nič plus nič plus 3 je 6, ne? To je isto kot 1 plus 2 plus 3 plus 4, ne? Tam se škano prije isto, ne? Tako kot tukaj, pardon, 3 plus nič plus nič plus 3 isto kot nič plus 1 plus 2 plus 3, ne 6, ne? In enako tukaj 1 plus 2 plus 2 plus 1 spet pride 6, ne? Torej, te vsote pride iste, ne? Samo števke, ne? Se mi pa lahko ponovijo, ne? Tako da v drugo smer pa nekako gre, ker pomeni, ne? Da to, da nimamo grško-latinskega kvadrata reda 6, še ne pomeni, da nimamo magičnega kvadrata reda 6, ne imamo ga, ne obstaja, ne? Samo ta nam ne da seveda tega le magične, ne da grško-latinskega kvadrata. Ok, ne, zdaj, vprašanje, ne, koliko se vam zdi to res uporabno, ne, zdaj, kakšen ne matematik, ne, bi rekel, da je to gotovo bolj uporabno, kot sama matematika, ki je slišal, ne, od prvega razreda osnovne šole naprej, ne, magični kvadrati, ne, pa bi jaz mogoče vsem še predstavil, kot smo mogoče bolj, ne, zanimivo uporabo teh latinskih pa grško-latinskih kvadratov in ena taka le uporaba je pri sestavljanju urnikov, recimo športnih tekmovanj. Če se pogledamo recimo takle problem, ne, da imamo 6 igralcev, ne, in vsak, želimo, da se vsak vsakim pomeri, ne, pa naredimo en takle razpored, ne, torej v prvem kolu se tekmovalec A pomeri s tekmovalcem B, in tekmovalec z F in D z E in tako naprej kot tole piše. Seveda tole tabelo jaz lahko malo drugače napišem, a ne? Tako tako kvadratno tabelo naredim, v prvi vrstici vzgore dam imena tekmovalcev, pa tudi na levi strani v stolpec dam imena tekmovalcev in zdaj v tabelo napišem, ne, na ustrezno mesta številko kola, kjer se boste tekmovalca med sabo pomerili. Ne? Se pravi, kaj je štirka, ne, pomeni tekmovalce B pa T, ne, bo sta v kolo, četrtem kolo, kaj med kabo pomeriti. Seveda, ker se vsak tekmovalcu mora za vsakim ne, pomeriti, ne, na tanko enkrat, ne, bomo tukaj dobili vrstici, torej vsake vrstici dobili same različne številke od 1 pa do 5. Ne. In zdaj tukaj po diagonali seveda nič ne dobimo, ko se med kabo ne morajo, ne, vsak kabo ne more igrati, pa bi pač na ta mesta napisal nikle in seveda dobim na tanko latinski kvadrat, malo posebanje, ne, ker je simetričen glede na tole diagonalo samih ničel, ne, ker če se A pomeri z B-jem v prvem kolu, ne, se mora tudi tale B pomeriti A-jem v prvem kolu, ne, tako da nekako neko simetrijo dobiti. Ne. Se pravi tale razpored, ne, z N igravci, N žuza kot en simetričen latinski kvadrat reda N. Zdaj včasih, ne, ko delamo takve razpored, ne, moramo paziti na kakšne omejitve, ne, recimo, ne, da je to recimo finale, ne, državnega prvenstva, ne, v kakšnem individualnem športu, ne, in se pač pojavi več tekmovalcev iz istega kluba, pa da ne bi v zadnjem kolu prišlo do kakšnega prirejanja izidov, ne, ponavadi damo te dvoboje čim bolj na začetek, ne, kar pomeni, da nekaj, ne, teh številk tukaj v te tabeli morate opisati, ne, in potem na podlagi tistih opisanih bi probali nekako dopolniti kvadrat do latinskega kvadrata. Ne, zdaj pa takih majhnih kvadratih to ni tako težko, ne, ampak če imate velike kvadrate pa veliko teh pogojev, ne, je to kar komplicirano, ne. Tisti, ki morda poznate ta izraz, ne, torej to je NP-poln problem, ne, da, če hoče to nekako rešiti, ne. Torej večje kot tabela, ne, mnogo, mnogo več časa boste porabili, ne, se kar zopri. No, če si pogledamo malček drugačno tekmovanje, recimo, da imamo zdaj dve moštvi, ne, v vsakem moštvu imamo 8 tekmovalcev, 4 dekleta pa 4 fante. Ne, in si želimo, da tako tekmovanje mešanih parov, da vsako dekle iz moštva vsakič igra vsaj igra z enim fantom iz svojega moštva in igra proti vsem nasprotnim igralcem. Ne, seveda to bo nekako 4 kola potrebujemo, ne, da tole nekako naredimo, če seveda uspemo, ne, tak urnik sestaviti. Ne.
Jaz sem dekleta iz prvega moštva označil z D1 do D4, fante z F1 do F4, iz drugega moštva podobno, samo sem še črtice zraven nekako dodal in tukaj sem uspel takole tekmovanje sestaviti, ne, doigral v prvem kolu, drugem, tretjem in četrtem kolu. Ne. In spet bi takole tabelo probal malo drugačno pisati. Ne. Spet bi naredil kvadratno tabelo, zdaj bi pa zgoraj napisal imena vseh deklet prvega moštva, levo pa recimo imena deklet drugega moštva. Ne. Zdaj na pripadajoča mesta bi pa napisal, ne, zdaj mi vemo, da se vsaki dve deklet in tanko enkrat pomerita. In zdaj na to mesto, ne, recimo, ko se dva dekle, drugo dekle iz prvega moštva, pa drugo dekle iz drugega moštva pomerita, bi kaj napisal, katera dva fanta sta takrat tudi grava ni grava. Ne, torej dva dekle, drugo dekle igrala s prvim fantom iz prvega moštva in drugo dekle iz drugega moštva igrala s četrtim fantom iz drugega moštva. Ne. Zdaj, ker mora vsako dekle ne, igrati z vsemi fanti svojega moštva, ne, imamo kaj po stolpcih, ne, prva številke, prve številke same različne, ne, in kaj imamo druge številke po vrsticah same različne, in ker vsako dekle tudi igra proti vsem ne, fantom iz drugega moštva, imamo po stolpcih druge številke različne in po vrsticah prve številke različne. Ne. Torej, če pogledate le pare, ne, če pogledamo samo prve številke, dobimo en latinski kvadrat in če pogledamo samo druge številke, dobimo en latinski kvadrat. Ne. In zdaj, kaj pogledamo tele pare, ne, rdečih številk, ne, ker tudi fanti ne smejo med sabo dvakrat igrati, ne, imam vse te različne pare, ne, torej ena, ena se mi tele pojavi, ena, štiri tukaj, ena, dva tukaj, pa ena, tri tukaj, ne, torej res se tale fant ena, ne, pomeri z vsemi štirimi fanti iz drugega moža. Se pravi, takle razpored, ne, za takle turnir, ne, je v bistvu nek grško-latinski kvadrat. Ne. Zdaj, morda bote malo učitelj, ne, bote rekel, dobro, kaj sem sam razpored naredil, zdaj pa ne vem, v katerem kolu morate med sabo igrati, ne, torej kako moram zdaj jaz se tale kola nekako postaviti, da bom, da bo res krati, recimo, v prvem kolu vsi krati lahko igrajo v drugem tako naprej, ne, pa sem kaj tudi te številke ne, prepisal, ne, v dozgoraj, ne, pogledamo, ne, dva, ne, dekleti, drugi dve dekleti, ne, v tretjem kolu igrata med sabo, ne, in fanta sta F1 pa F4 črtica tukaj, pa toliko, ne. Zdaj, seveda, ne, vsako dekle, ne, more v vsakem kolu nekaj igrati, ker pomeni, da in po stolpcih in po vrsticah so tele številke med sabo različne, ne, torej dobim črnih številk, dobim spet en latinski kvadrat, ne, in zdaj, ker tudi recimo tele fant F1, ne, more v vseh kolih igrati, ne, imam tale par 1-1, ne, tukaj imam 1-3, 1-4, 1-2, ne, tukaj vzamem prve rdeče številke, pa te črne skupaj, ne, bom dobil nek grško-latinski kvadrat. Ker pomeni, da na teli moji tabelci, ne, se zdaj nahajajo tri latinski kvadrati, ki so vsi med sabo pravokotni, ne, torej dobil sem tri paroma pravokotne latinske kvadrate, ne, in temi, ne, zares dober nekako sestavljajo takole tekmovanje. No in zdaj, glede na to, kaj so ne, matematiki dokazali, ne, da tak razpored ni možen, če bi imeli ekipo iz 12 tekmovalcev, ne, 6 deklet pa 6 fantov, ne, tega nikakor ne moramo ne, sestaviti. Tudi, če ne bi zahteval, ne, da se morajo res v prvem kolu vsi, da morajo v prvem kolu vsi igrati, ne, sam nekako bi rekel, enkrat odigrajte, pa ko boste odigrali, sporočite rezultat, ne, ne gre, ne, torej vsaj nekdo mora dvakrat igrati ali pa se nekako ponoviti, ne, kakšen par se mora ponoviti. Ne, ne gre drugače. No, in še zadnjo stvar, zadnjo porabo ne, teh latinskih, pa grško-latinskih kvadratov vam bi predstavil, mene je zelo zanimiva. Ne. Torej, pri prenosu podatkov, ne, recimo, da imamo 16 znakov, ki bi jih radi nekako poslali, ali pa 16 sporočil, kakor kol hočete, ne. Jaz sem jih označil s črkami od A do P. Ne. Zdaj, seveda, če bi imeli recimo 16 različnih frekvenc, ne, bi za vsak recimo znak svojo frekvenco uporabil, pa bi pač čisto frekvenco poslal, ne, ki določa znak oziroma sporočilo, ki ga hočemo poslati. Lahko pa nekaj ravno 16, ne, to številko, ne, torej ta sporočila označimo od nič pa do 15. In vsako to število od nič do 15 zapišemo v štiriškem sistemu, ne, ker pomeni, da sem uporabil
dva znaka, ne, od nič pa do tri, kar pomeni, da s štirimi frekvencami, ne, ampak dva signala moram poslati, lahko pošljam teh 16 znakov. Ne. Zdaj, seveda, ne, zdaj, v današnjem času, ne, teh signalov, teh pošiljanj zelo velik in zelo pogosto pride do kakšnih motenj. Ne. In zdaj, ko pride do motenj, do kakšnega šuma, ne, morda kakšnega signala ne sprejmamo dobro, ne, in potem ne moramo dobro prepoznati, ne, kaj smo zares poslali. Kar pomeni, da je fajn še kakšen dodaten signal kjele, poslati zraven. Ne. Zdaj, kakšen signal, ne, bi dal? Dobro, če bomo kar nek tret signal dal zraven, ki nima zveze s prvim pa drugim, ne, potem, če bomo samo dva sprejeli, ne, ne bomo znali rekonstruirati našega sporočila. Ne, kar pomeni, da bi bilo fajn tukaj tretji signal tako, ne, zakodirati, ne, da če bi katerakoli dva signala zares mi dobro sprejeli, da bi znali rekonstruirati vse tri, ne, tele signale. Ne. Ena možnost bi bila, recimo, tako, ne, na prvo žogo, kaj, da se štejemo te levkevke, ne, in zdaj, če mi poznamo vsoto, pa če poznamo enega v komando, potem poznamo vse. Ne. Mejšna težava je, ne, da potem, recimo, kjele, ki bi se štel 3 pa 3 je 6, ne, pol ne moramo štirimi signali, ne, tole, neka, pardon, s tremi signali tole dekodirati, ne, ker za tole vsoto 6 bi rabil dva signali. Ne. Bi jo poskusil nekako kjele, ne, samo s štirimi signali, ne, nekako, pardon, samo s temi različnimi frekvencami, ne, tele tri signale poslati. Ne. In eno možnost je, ne, da jaz tukaj lahko izberem en latinski kvadrat. Meni tele številke pri vsakem sporočilu, ne, recimo, kjele, ki imam recimo, pri EU ena nič, ne, mi to določa neko polje v moji tabeli. Ne. Se pravi, ena nič mi določa v vrstici, ki je označena z enko, in v stolbcu, ki je značeno enko, ne, tole polje, kjele, ki se mi nahaja. Ne. In to, kar je v tem polju, jaz kjele napišem, ne, kot tretji signal. Torej, frekvenco ena bom kjele poslušal. Zakaj je to v redu? Ne? Seveda, če bom jaz dobro sprejel prva signala, potem znam hitro določiti, če tretji signal, ne, kaj sem dobil. Ne? Sami stabilite primer. Kaj pa, če smo, recimo, prejeli samo zadnje dva signala, prvi, pri prvem pa nek šum bil zraven, pa ne vemo, kaj se je zgodilo. Zdaj, tale enka, ne, nam tele seveda pove stolpec v tem mojem latinskem kvadratu, se pravi, gledati moramo tale stolpec označen z enko in v tem stolpcu, ne, seveda imam same različne številke, ker sem vzel latinski kvadrat in poiščem pač mesto, kjer se mi nahaja ničlo. Ne. Torej, tukaj imam ničlo, ne, kar pomeni, da moj prvi signal je zagotovo bil enka in pomeni, da smo poslali sporočilo F. Seveda lahko, ne, še malo bolj natančno tole sporočilo pošljem, ne, dam še en signal zraven, torej še en latinski kvadrat nekako dodam, torej še eno vrstico kjele. Ne. Zdaj, seveda, ne, bom sprejel katerakoli dva signala, ki nista tri pa štiri, smo že prej razmislili, ne, da bom znal rekonstruirati naše sporočilo. Ne. Kaj pa se zgodi, če kaj dobim sam zadnje dva signala, recimo tri pa dva. Pravi, tale trojka klele je prišla iz prve tabele, tale dvojka tukaj je prišla nekako iz druge tabele. Ne, pa moram zdaj poiskati, ne, na katerih mestih imam tri pa dva. Zdaj, trojka se mi klele v prvem kvadratu, ne, nahaja sam po diagonali. Ne, kaj na diagonali imam pa same različne številke, to pa zato, ker sem te dva latinska kvadrata tako zbral, da sta med sabo pravokotna. Ne. Torej, skupaj mi tvorita nek grško-latinski kvadrat, torej vedno imam, ne, same različne pare vseh možnih 16 parov imam, torej pogledati moram, kjer se mi tale par 3, 2 nahaja in v mojem primeru se mi nahaja tele, torej v vrstici, ki je označena z 3 in v stolpcu, ki je označena z 0. Ker pomeni, ne, da sem poslal sporočilo M, ne, ki je tam negor zakodirano, ne, signali 3, nič 3, 2. In seveda, ne, v tem primeru, ne, latinskih kvadratov reda 4, ne, imam še enega, ki je pravokoten na prejšnjem 2, torej imam 3 latinske kvadrate, ki so paroma pravokotni med sabo. Ne. Se pravi, mogoče tukaj je zanimivo, ne, dobiti čim več, ne, teh paroma pravokotnih latinskih kvadratov. Dajmo številko n od n označati, ne, število, največje možno število, ne, paroma ortogonalnih, torej pravokotnih latinskih kvadratov reda n. Ne. Zdaj, če verjamemo, ne, dokazu
tega ni oljere domneve, ne, kaj domneve napačno, ampak tist, ki so dokazali, ne, ki sem prej nekako predstavil, ne, je tale številka vedno več enako 2 v primeru, ko ni enako 2 pa 6, ne, ko je pa ne 2 pa 6, je pa tale številka enaka 1, ne, ker nimamo grško-latinskega kvadrata. No, in potem, če pogledate one prve formacije, ki sem jih nekako predstavil, ne, ki smo šli z barvicam tam narisali tista barva oblepila, ne, smo videli, da je NO3 vsaj 2, NO4 vsaj 3, ker sem še kap celo gor dal, ne, in NO5 je vsaj 4, ker sem lahko še časnike obu, ne, z različno barvanimi čevli. Zdaj, to je še kar težko nekako zračunati, ne, torej koliko je res točno meja, ne, ampak pri teh treh primerih, pa še pri nekaterih drugih, ne, se pa da. Dajmo pogledati posebej tale primer, ne, latinski kvadrat do reda 5. Torej, tele štirje so vsi paramo pravko. Zdaj, če malo pogledamo, ne, vidimo, da so tukaj v prvi vrstici vedno številke po vrsti, ne, torej, takole nič 1, 2, 3, 4. Zdaj, to ni nobena posebnost, ne, zakaj ne? Ker če jaz vedno lahko v mojem latinskem kvadratu zamenam, ne, torej tem, kar se mi ničle nahajajo, da lahko enke, in tem, kar bile enke, da ničle, torej zamenjam vlogo ničle pa enke, in se mi nekako ta lastnost pravokotnost ne pokvari, samo nekako malo premotiram zdaj tele pare. Ne. In kar naredim, ne, da kjele gor tako v pravem vrstnem redu nekako tukaj neštimam. Ne. Torej, tista številka, ki je bila prva, jaz zdaj pomenujem z nič, to, ki je bila druga, pomenujem z ena in tako naprej. Ne. Torej, vedno nekako lahko določam prvo vrstico, da gre po vrstu nič pa do štiri. No, ko pa to naredim, pa pogledam zdaj recimo tele številke, ki se nahajajo v drugi vrstici na prvem mestu. Zdaj, ti obkrožno številke gotovo ne more biti nič, zato ker kjele pod ničlo stojijo. Ne, torej, nič gotovo ne more biti. Ne. Recimo, da imamo kjele enko. Ne. Ampak zdaj, kjele v drugem kvadratu, no pa nobena, ne, enke ne moram imeti, zato ker par ena, ena se mi kjele v prvi vrstici že pojavi. Ne. Pravi, če imam kjele enko, pa kjele nikjer druge ne smem imeti enke, ne, nekaj imam dvojko, nikjer ne smem imeti dvojke in tako naprej. Ker pomeni, da mi nekako tale številka, ne, na tem mestu, ne, na tanku določa že, ne, torej, da ne moram imeti enaki števil, ker pomeni, da več kot n minus ena teh paroma pravokotnih kvadratov nikoli ne bom imel. To je zgornja meja. Ne. Ker pomeni, da tele meje, kjele gore, ki sem jih napisal, ne, postroge, torej vedno je tam, ne, ena čaj. Samo za konec zdajmo si pogledati, ne, a znamo morda razmisliti, kdaj, ne, bi pa dobil ravno enačaj, torej v katerem, pri katerih nojih, ne, razen 3, 4, 5 tam nazgor, bomo tukaj dobil, ne, strogi enačaj, torej maksimalno število paramo pravokotnih latinskih kvadratov. Ne, dajmo še enkrat te štiri paramo pravokotne latinske kvadrate reda 5 pogledati in zdaj kjele zadnjega pogledam in tele ničle takole nemam po diagonali, ne, torej tele ničle, ne, mi tako naležijo na neki premici. Ne, torej, tole si smatram, gledam to kot premico, ne, in tudi pojmenujem tole množico petih točk, ne, kot premico. Ne. Zakaj to naredim? Ne? Ker če zdaj tole premico malo transleram, tako za eno desno, ne, bom dobil, ne, takole enkrat, zdaj, ko sem za eno transleral, ne, pa moram tukaj na levo stran spet prijati. Ne, torej, še vedno tole modularno aritmetiko se grem, ne, če grem čez rob, ne, potem se na drugi strani vrnem. In potem spet to lahko transleram, pa še enkrat transleram, pa še enkrat transleram. Ne? Torej, in pokrijem cel kvadrat, torej vse točke pokrijem. Ne? Torej, dobim same disjunktne množice, ne, s petimi elementi, ki mi pokrije cel kvadrat. To je nekaj podobnega, kot pri ravnini v R kvadrat. Ne? Če vzamete recimo premico skozi koordinatno izhodišče, kot recimo takole, ne, s kotom, ne, ki je pod kotom minus 45, ne, in potem naredim vse možne translacije, ne, zdaj v ravnini seveda moram neskončno mnogo translacij narediti, bom dobil same različne, torej same disjunktne množice in pokril bom celo ravnino. Ok. Prav tukaj sem nekako, tale kvadrat mi da, recimo vse premice, ki so nekako pod kotom minus 45. Ne? Se pravi za ena v desno, pa ena na vzdolj. In nekaj podobnega lahko naredim, ne? Torej ne sem kot 45, ampak recimo tukaj le grem za dva v desno, pa ena na vzdolj. Pa spet dva v desno, pa ena na vzdolj. Za dva v desno pridem tam, pa ena na vzdolj, pa dva desna, ena na vzdolj. Torej, tele ničle klele, ne, mi daje tako premico, ki imam mal manjši tale naklonski kot in klele dobim, ne, premico, torej desna, ena na vzdolj in tako naprej in klele imam štiri desno, pa ena na vzdolj, ne, dobim takole premice. In spet, kot
v desnem kvadratu, kele, ne, če recimo tale drugi kvadrat si pogledam, bom transliral tole premik za eno desno, ne, bom dobil tele enke, torej množico, ne, teh pol, ki so označene z ena, torej kle imam enko, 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 kle imam enko in kle enko, ne, in tako naprej, ne, ko bom tole transliral, ne, bom dobil v tem primeru spet pet usporednih premik, ne, ki mi pokrije celo ravnino, ne. To je tako, ne, se tele množice obnaše kot res premice, zato jih imenujem, ne, kot premice v R kvadrat, ne, za katere vemo, ne, če jih transliramo, da vse dobimo. Pa ne samo to, ne, če jaz ne vzamem pa dve premici, ki pa nista sporedni, recimo eno iz tukaj, pa eno iz tukaj, ne, ne, nista sporedni, a se mi sekata. Ja, seveda se mi sekata, ne, zato, ker je te dva latinska kvadrata mi skup tvorta grško-latinski kvadrat, ne, in katero kol premico, torej katero kol številko si tukaj izberam in katero kol številko tukaj izberam, se mi natanko enkrat pojavi ta par iz te dve številke. Torej, ne v sporedni premici se mi natanko enkrat sekata, tako kot v realni, v realnem primeru. Ne. Pa še to, ne, če zberem priljubni dve točki, ne, tako vprašal, lahko skozi te dve točki potegnem premico. Ne. Torej, če nista ravno v isti vrstitke, po istem stolpcu, pa hitro razmislimo, da lahko naredimo, zato tukaj dodam še tele vse možne vodoravne premice, pa vse navpične premice, ne. Prav sem zdaj dubil, torej za vsak kvadrat, ki sem ga narisal pet premic, tukaj imam šest kvadratov, torej še 30 premic sem dobil in te premice, ne, zadoščajo temle trditvam, skozi poljubni dve točki poteka natanko ena premica, tako kot v realnem, ne. Pa smo tole razmislili, da če vzamem katerokoli premico pa katerokoli točko, ne, bom vedno skozi tole točko T potegnil eno premico, ki jo vedno skozi to. Ne. To je bil tale prvi razmislek, ko smo vzeli neko premico in potem smo jo translirali, ne, in smo zadel, ne, vse točke in vsako natanko enkrat seveda. Ne. No, potem je pa tukaj še ena trditev, mogoče se bom malo čudno zdela, ne, ampak obstajajo tri točke, ne, ki niso na isti premici, ne, seveda, ne, recimo vzamete tukaj le tri vogale, ne, te dva vogala sta na vodoravni premici, tale pa ne na tisti vodoravni premici. Ne. Torej, zakaj rabam tole trditev? Ne? Če nimam te trditve, ne, potem bi recimo lahko vzel eno premico, ki pokrije, ne, kar je če vse te točke, če vseh 25 točk, ne, in zadošča seveda tema dvema trditvama, ne. Ampak tist ne bi smatral, ne, za ravnino, ne. Jaz bi rad imel neko ravnino, ne pa premico. Ne. In zdaj, abstraktno, ne, imamo neko množico točk, ne, pa znamo na tej množici, ne, nekako zbrati, kaj so premice, no, in na tak način, da te premice zadoščajo tem aksiomom, ne, potem bi takemu paru rekel afina ravnina, ne, ne vas skrbi tale izraz afina, ne, pač ravnina je, ne, kaj imamo več ravnina, ampak to bi recimo poimenoval afina ravnina, realna, ne, torej R kvadrat je tak poseben primer, ne, kjele gor smo tudi zdaj videli neko fino ravnino, ne, na 25 točkah, ne, in zdaj, če bi imel maksimalno število teh paroma pravokotnih latinskih kvadratov, ne, bi uspel definirati, ne, na podoben način afino ravnino, ne, in to gre nekako natanko tedaj. Torej, število, ne, maksimalno število doseženo natanko tedaj, ko mi znamo konstruirati, ne, neki geometričen objekt, ne, da smo do neke geometrije prišli, ne. Znano je, da se da take afine ravnine konstruirati za primer, ko je n praštevilo pa bolj splošno potenca praštevila, ne, ne, seveda tega to ne imamo, ne, zdaj pa, če n ni potenca praštevila, pa če ni znano, ne, a se kdaj lahko zgodi, da je tole maksimum, ne, in tudi niso, ne, vse te številke še zračunane, ne, torej, še kar težko je v primeru, ne, če ni potenca praštevila tole zares zračunati. Jaz bi zdaj zaključil, ne, se opravičujem, par minut sem vam kajle vzel, ne, samo še mojo skromno zaključno misel, ne. Res je, ne, da se je Euler zmotil, ne, torej napačno domnevo je dal, ne, ampak kljub temu, ne, smo zaradi te domneve, ne, dobili vrsto, ne, zanimivih matematičnih teorij, ne, vrsto zanimivih odkritij, ki so jih matematiki, ne, konstruirali, dobili, kakorkoli, ne, medtem, ko so se spopadali s tem Eulerjevim problemom, ne. Poleg tega, ne, je iskanje oziroma konstrukcija grško-latinskih kvadratov zelo podobna kot reševanje igre sudoku, ne. Se pravi, iskati morate nek latinski kvadrat, ne, ki ima še neko dodatno lahkost, ne, tako da lahko to rečemo, ne, da je Euler dedek igre sudoku, ne. Tako da čisto
zahodu si predstavljam, ne, da bi recimo kakšni, ne, ti ne otroški, ne, reviji, kakršni kol, ne, imeli tako logično nalogo, ne, da morate pobarvati tele, ne, dečke, otroke, ne, kakor kol, štirimi barvami, ne, tako da bojo vsi različno oblečeni, ne, in vsaki vrsti, in vsakem stolpcu, ne, se barve hlač in barve majc ne pomeni. Hvala lepa za vašo pozornost. Edo, najlepša hvala za zanimivo predavanje. Zdaj pa moče najprej vprašam preko publiko, so kakšna vprašanja. Torej, če so vprašanja, se sam pač preko aktivirajte pač mikrofon, pa vprašajte. Mogoče pa jaz, preko, da preko prebijam letno, ali kaj tazga. Zdaj pač ti si, preko, ne da bi se čuval dokaz, ti dokaz, ki je štiri strani dolg, ne? Ja. Ampak bi me zanimalo, to preko, kaj, preko, kakšne so zdaj to drugačne metode v primerjavi s tem, kar je bilo prej, preko, kot bi temu rekel, na roko ali na lopato narejeno, ja. Ne? Torej, a so kakšne take posebne geometrije, ali kaj, recimo, zdaj, kaj si na koncu povezal se skupaj z geometrijo, so neke geometrijske torej, metode. Vse, ja. Kakor je zelo z geometrijo povezan. Ne? Se pravi, gledaj, imate maksimalno število teh latinskih paroma ortogonalnih latinskih kvadratov, ne? Imate tole vse možne premice, ne? Te družine. Ne? Zdaj, če pa nimate vseh možnih premic, torej sam par te družine, torej da nimate lih vseh smeri, ne? Potem pa tem objektu tudi nekaj rečejo, nek, ne? Nek dizajn, ne? Ne vem, kako bi to. Ja, ja. In to je neka teorija, ki se je pač tukaj razvila, ne? In s pomočjo te teorije, ne? Pač je vam prišlo tole, da v če gledate tele dizajne na šestih elementih, ne, pa toliko malo, ne, da nekako... Da se da to, ne, aha, v redu. Ja, ja. Prišlo, ja. Ja, super, tako nekako neko geometrijsko zadje, ker recimo ja, gledate ja, to, kar je prej, ne, kar se, tudi recimo to mi všeč bilo na koncu, ne, da si rekel, kar prej se je zdelo vse, da je neka vrste, ne vem, če jih pravi za kombinatorika, da samo pač skušaš iskati te razporeditve, ampak da je še nekaj druge, mislim, drugačen pogled lahko v ozadju, ne. Ja, torej zanimiv pri tem problemu je vsekakor, ker je zelo velik stvari noter. In kombinatorika, in geometrija, in najbrž še kaj drugega, ne, in to se nekako tele prepleta, ne, kar koli človek zna uporabiti, ne, in seveda so razne stvari tele uporabili, ne, in to je, se mi zdi, res lepota tega problema, ne. Ja, ok, mogoče vseeno, zdaj, kakšno vprašanje, prosim, če, rekel, naj se kdo pogumi. Ja, ne vem, jaz lahko komentiram, da mogoče tudi, ko sem si delil zapiske, samo še to, da moj prvi opomba je bila, da bom vprašal, kje je v sudoku, ampak si potem že omenil na koncu, da tudi to si že vse odgovoril na ta način, tako da je pravzaprav, ja, ne vem, nekako, zdaj drugih vprašanj nimam, še enkrat pozovem preko poslušalce, publiko, če je kdo kakšno vprašanje ima, ne? Drugače pa se prav lepo, mogoče še počakam sekundo, da nam prehiteval. Aha, nekdo se je, nekdo se, ne, ne bo se, a je, ne, nekdo... Hotela sem reči, da ja, da vse nas je verjetno pol zanimalo, kako je sudokujem povezano. Ja. Ker tudi, pa, recimo, jaz... V misli verem, tako da sem že kar sam tole naprej. Super, super. Ja, lepo, ja, ker tudi jaz se pravim, prva ideja je bila, aha, sudoku pa to pa ja, tek, da, ja, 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 ja. Še je drug, kakšen komentar? Ja, zdaj, če ne, ne, se še enkrat zahvaljujem, pač najprej predavatelju, hvala lepa za lepo predavanje, vam, ki ste prišli, to je bilo zadnje leto, oziroma predavanje v tem študijskem letu, če sem preko imel, sem nekot sem bil, preko, ko smo tole objavljali, sem bil majhen optimist, da bi morda bilo celo v predavalnici, no, mogoče bi nam zneslo, če bilo maja, ampak nekako smo pa to naredili zdaj še aprila, ne. Pa upajmo, da pa naslednje leto, naslednje študijsko leto oziroma šolsko leto bomo pa konkretno v predavalnicah. Pa najlepša hvala vsem še enkrat. Pa nasvidenje. Živjo. Dio. Nasvidenje.